To je imenitna knjiga in mi je zelo pri srcu, pravi Šali in poudarja, da knjiga ni avtobiografija njegovega pokojnega prijatelja. Ampak je pravzaprav njegovo strokovno, kulturno, etnološko, zgodovino pisno, če hočete, in tudi jezikoslovno prizadevanje izraženo v pisni obliki. Knjiga, ki ima več kot 500 strani, je razdeljena na več poglavji. En sklop govori tudi o šolstvu. In sicer šolstvu tako, da so omenjene njegove raziskave šol, ki jih več ni, pa so nekoč bile in so bile pomembne za tisto območje, kjer so pravzaprav lahko učenci spoznavali svojo domovino, svoj jezik, svojo kulturo in tako naprej. Knjiga je lep spomin na domačina, ki je pustil velik pečat na področju šolstva, pravi Vlado Kostevc, povezovalec programa. S to predstavitvijo, ker predstavljamo enega bodoči znani Suhokrajncev, pa tudi odpiramo že 22. poletne grajske predite na Žužemberskem gradu, kar je pa tu že časti vredna obletnica. Predstavitve knjige so se udeležili številni domačini, prijatelji, znanci in tudi sorodniki pokojnega profesorja, ki je umrl pred 5 leti, a se ga še vedno vsi radi in zelo dobro spominjajo. Moj oče je bil zelo zaposlen, z dušo in srcem. Mislim, da se je predajal delu, zato sem ga tudi večkrat pogrešala. No. Imel je velik posluh za slovenski jezik in negovanje slovenske besede, zato je bil cenjen daleč naokrog.